Domen, sezona se je že začela, kako ste zadovoljni? Kaj, dve tekmi se za nami, verjetno smo si malo več pričakovali, predvsem od prve tekme, nekaj velikih pričakovanj od druge tekme proti Partizanu v Beogradu nismo imeli, imeli smo neko svojo računico, ki se na koncu ni šla. Tako da pač prva tekma nam je malo spodletela, predvsem ta začetek pred domačo publiko, so vsi malo več pričakovali, se na koncu ne vem, neka velika razlika v porazu oziroma med nami in njimi ni bila, ampak nekako smo vsi potihem pričakovali in upali na zmago. No. V klub je letos prišel nov trener Radem Janović, kako ocenjujete njegovo dosedajšnje delo? Pripravljalne tekme so pokazale, da je to, kar smo delali oziroma to, kar delamo, da smo na pravi poti, tudi te zadnje tekme, ključno z Bosno, ker smo zgubili, so pokazali, da delamo pravilno, pač mogli bomo popravljati tiste malenkosti, zaradi katerih smo tekmo to zgubili in pa zaradi katerih smo tudi tako veliko razliko prinesli domov s Partizana. Kakšen je realen domet Heliosa v letošnji ligi na LB? Realen bomo pokazali na koncu, na koncu bo pokazala lestvica. Ne? Karkoli rečem, bom prehmal rekel. Neki so želje, neki je realnost, neki je pa naš dogovor, tisto, ki ga imamo med sabo v garderobi. Če bomo vse izpolnjevali, tako kot so se zanili na začetku tekme, oziroma na začetku sezone, če bomo vse delali, tako kot se delamo doslej, mislim, da zna biti tudi kakšen dober rezultat. Kakšne so pa želje? Želje sigurno sredina neke lestvice, mogoče malo več, potihnem pa mogoče tudi ulek. Ne? V soboto vas čaka nekako slovenski derbi proti Krki. Je čas za prvo zmago v Domžal, vemo, da igrate doma. Sigurno bomo šli na vsako tekmo, predvsem pred domačo publiko gremo na zmago, oziroma da se pokažemo čim v boljši luči. Je pa sigurno tukaj še ena dodatna težina. Se vemo, da pač Helios je Krko izločil takrat iz Gude lige. Rabili so kar nekaj časa, da se poberajo, da se nazaj vrnajo. Tako da oni bojo sigurno motivirani, z naše strani pa tudi ne bo manjkalo motivacije. Konc konca na drugi strani so tudi nekateri naši bivši igralci. Naš trener je bil lanski let njihov trener, tako da pričakujem eno korektno, orang, fair igro, tako da to je to. Slovenski klubi so precej slabo štartali, oziroma ste precej slabo štartali. Kaj je vzrok, da ste tako zaostali? Vzrok je verjetno vsake ekipe drugače. Ne. Mi smo svoje vzroke smo analizirali, pregledali, poskušali bomo te napake odpraviti in na naslednji tekmi se predstaviti še v boljši luči. Ne. Doma, najlepša hvala. Hvala. Z mano je glavni trener Heliosa, gospod Radem Janović. Kako ste zadovoljni z začetkom sezone? Dobro, sezona se je šele komaj začela, pred nami je tretji krog. Imeli smo domačo tekmo proti Bosne, katero smo zgubili, bi rekel tudi dosti po nesreči. Potem v drugem krogu igrali proti Partizanu v Beogradu, ki je sigurno bio favorit. Odigrali eno solidno tekmo, posebej v drugem polčasu, tako da z optimizmom čakamo tekmo tretjega kroga. Kakšen je domet Heliosa? Dometi Heliosa so jasni, se pravi, apsolutno skozi NLB ligo izboriti obstanek, se pravi, udeležbo tudi v naslednjo sezono in po možnosti prebiti se kakšno mesto več proti sredini lestvice. V soboto vas čaka derbi proti Krki, igrate doma, ste favorit? Pa tako bom rekel, v tej ligi, mislim, da je ta liga izenačena, da favoritov nekih ni. Jaz bi rekel, da smo v rahli prednosti, ker igramo v domači dvorani in to prednost bomo zagotovo pa tudi poskušali izkoristiti. Kako je s poškodbami? Vemo, da manjka Matej Krušič. Kako daleč je z rehabilitacijo? Ja, Mateja pričakujemo se tam nekje okrog 21. oktobra, ko se bo redno vključil v trenažni proces. Potem bomo videli, koliko hiter bo v tekmovalnem smislu nared, da participira na tekmah. Ostali so pa popolnoma zdravi, razen teh mehnih poškodb v dobrem stanju in pripravljeni na nove izzive. Če se na hitro vrneva še na državno prvenstvo proti Postojni, ste zmagali precej prepričljivo. Kakšne cilje imate tam?
U državnem prvenstvu su cilji opet jasni. Mi želimo si finala. Želimo si finala i u finalu odigrati jedno dobro partijo i zavedamo se da bo teška naloga, jer ta liga je mučnejša kod lansko leto, ampak to je naš cilj i mi bomo po stopama tudi šli proti njemu. Gospod Pjanović, najljepša hvala. Hvala.